Predvolilna jutra na Kaprisu. V vaši družbi Žiga Rustja in Manca Hribovšek. Dobro jutro, bližajo se lokalne volitve, ko bomo izbirali, kdo bo novi župan oziroma županja. Tokrat je z nami v današnjem jutru Peter Bolčič, kandidat za župana mestne občine Koper. Lep pozdrav poslušalkam in poslušalcem Radia Kapris in seveda hvala za vabilo v te vaše prelepe nove prostore. Najlepša hvala za pohvale naših prostorov, teh se pravzaprav ne moremo kar navaditi. Je še sveže za nas in smo zelo veseli, da vsak to opazi. Sicer pa ste dejali, da po vašem mnenju še obstajajo politiki, ki so zaupanja vredni, oziroma zanima nas tudi, kdo ni zaupanja vreden. Torej, nasplošno mislim, da so ljudje izgubili zaupanje v politiko, da so večinoma razočarani nad politiko, tukaj mislim mogoče bolj na državni nivo. Lokalna politika je nekaj drugega, župan je nekdo, ki svoje volivce srečuje vsak dan, zato je pa to zaupanje toliko bolj pomembno, ker pač lahko vsak dan sreča z svoje potencijalne volivce, ki mu lahko v obraz povejo, ali je držal ali držal besedo. In kdo po vašem mnenju na lokalni ravni ni zaupanja vreden politik? Vsi razen mene. Delovali ste tudi kot podžupan gospodu Popoviču in potem tudi gospodu Bržanu. S kom ste se bolje ujeli? Torej, z obema sem seveda v nekem obdobju sodeloval, ni mi sram priznati, tako z Borisom Popovičem, v zadnjem obdobju, v zadnjem mandatu tudi z Alešem Bržanom, ampak jaz pač kandidiram za župana, ne kandidiram proti Alešu, proti Borisu ali kom tretjem, tako da ne bi želel zdaj povedati, da grem proti nekomu. Jaz enostavno verjamem, da imam znanje in izkušnje, da lahko uspešno vodim mestno občino Koper in zato kandidiram. Je pa sicer subliminalno to, da kandidirate kot svoj kandidat, torej v bistvu hočeš nočeš proti obema v tem primeru, v teh lokalnih volitvah, pomeni, da mislite, da bi lahko delo opravili bolje kot sicer vaša predhodnika? Absolutno. No, leta 2018 sem razumel željo volilk in volivcev, da želijo drugačne politike, zato sem tudi se umaknil od politike Borisa Popoviča. Svoje delo v občinskem svetu sem razumel na način, da moram pač delati v dobro občanki in občanov. In tako sem interes občine dal pred strankarske interese in lahko povem, da smo z Alešem Bržanom dobro sodelovali, kar pa seveda ne pomeni, da se prav vsemu z njim strinjam. Sicer pa izhajate iz obrtniške družine in tudi sami ste podjetnik. Zapisali ste, da boste, če boste izvoljeni, posebno pozornost namenili ženskemu podjetništvu. Na kakšen način? Ali mislite, da bi morale biti ženske bolj prisotne v gospodarstvu oziroma da jih je v tem trenutku premalo? Ja, gledajte, svet je takšen, da v bistvu je ženskam bistveno težje se prebiti v gospodarstvu. To pač je dejstvo, to vemo tudi, če pogledamo statistiko. Zato menim pa, da je treba ženskam na nek način pomagati, kajti sposobne sigurno so in poznamo dosti primerov, ko so ženske uspešne podjetnice, uspešno vodijo velike družbe. Verjamem, da jim občina lahko tudi tukaj stoji ob strani z raznimi skladi, z pomočjo pri institucionalnem varstvu, kajti tako ali drugače je družina vedno bolj na plečih ženske in zato verjamem, da bi z neko pomočjo lahko se bistveno hitreje, lažje uveljavile. Na vaši listi imate tudi tekmovalko, ki je trenutno v šovu Sanjski moški. Vam je že izdala, če imate kaj skupnega s sanjskim moškim, oziroma zakaj bi bili vi po vašem mnenju sanjski župan? Torej ne, nič mi ni izdala, kar se tiče tiste oddaje, ona pač je zavezana k molčečnosti, tako da res ne vemo, tudi jaz moram iskreno povedati, da ne gledam sanjskega moškega. Je pa ona zelo simpatična punca, je zelo osvežila našo ekipo. Zakaj bi bil sanjski župan? Ne vem, če bi bil sanjski, ampak verjamem pa, da imam dovolj znanja in izkušenj. Bil sem 4 mandate član občinskega sveta, 1 mandat sem opravljal funkcijo podžupana in verjamem, da imam znanje za biti dober, uspešen podžupan, na katerega bi bili občanke in občani ponosni. Na Facebooku pa ste sicer zelo dejavni. Koliko časa na dan preživite na Facebooku? Ne vem, mislim, da ne preveč. Objavim mogoče enkrat na teden, zdaj morda malo več, no. Ampak drugače pa ne, ni Facebook ravno neko socialno mreže, na katerem jaz bi visel cel dan. A je kakšno, na katerem visite cel dan? Ne. Torej izključimo lahko Instagrame, ne, jaz se rad družim v živo, imam dosti dobrih prijateljev in tako da takrat so telefoni ponovadi pri strani. Odkot vam ideja za ponedeljkove motivacijske misli? V bistvu začelo se je tako, da sem jaz na Twitterju
spremljal enega srbskega twitteraša, ki je pač ponedeljkih imel neke takšne motivacijske govore. On že dolgo več ne objavlja, pa sem rekel, da bom jaz nadaljeval to na Facebooku. Če dobim kakšen preblisk objavim, ni pa to redno, ampak dajmo reči, da enkrat na mesec, morda poprečno ali dvakrat. Kljub temu, da danes ni ponedeljek, imate kakšno motivacijsko sporočilo za naše poslušalce? Ja, gledajte, kmalu bojo volitve in če boste obkrožili številko 2, se vam obetajo boljši časi. Vam uspe to v rimah narediti, kot ste ponovadi lahko. Bi morali dati kakšno sekundo bi mi morali dati, da se pripravim, ampak sigurno bi se dalo dati v Rimo, ja. Omenili ste, da imate veliko raje druženje v živo s prijatelji. Kateri je vaš najljubši lokal v Kopru? Nimam priljubljenega lokala, v bistvu, dajmo reči, vsi vemo, da je Snack Bar vendarle nek zgodovinsko, neko stičišče vedno bilo. Zdaj je nekoliko sicer spremenil svoj DNK, dajmo tako reči, tako da manj zahajamo. Včasih si res prišel v Snack Bar in si poznal pol lokala. Danes se še vedno dobim s kom, ampak se moraš namensko zmeniti, ne. Torej ste obiskovali Snack Bar tudi prej, še v prejšnji izvedbi? Ja, jaz sem vaterpolist, se pravi, sem, dajmo reči, v Žusterni preživel pol svojega življenja ali pa še več in normalno je bilo, da se potem po treningu šlo še v Snack Bar malo podebatirati. Zdaj, kot sem Medeljčan, recimo, lahko večkrat vidite tudi v Mandraču, ampak da ne bo zdaj izpadlo, da sem skozi po lokalih. Ne. Imam tudi službo in še en kup drugih obveznosti. Verjamemo. Omenili ste že vaterpolo, torej ste vaterpolist in verjetno ta šport ima posebno vlogo v vašem življenju. Kaj smatrate kot svoj največji dosežek pri vaterpolu? Torej, 2 obdobja sta bila. Najprej kot igralec, mislim, da smo, ko je postala Slovenija samostojna država, smo v bistvu ena ekipa, generacija bili, ki smo precej zaostali za Kranjskim Triglavom. Tako da mislim, da v prvem prvenstvu, dajmo reči, da so nas poprečno zmagovali po 10 golov, ampak smo si dali glave skupaj in smo se odločili, da jih bomo premagali. Čez 2 leti nam je to uspelo. In jaz sem bil kapetan te generacije, ki smo potem še 2krat zapored osvojili prvenstvo in mislim, da na to sem še vedno danes ponosen. Potem sem pa v bistvu tudi kasneje kot funkcionar se vrnil v vaterpolo in smo ponovno, dominirali v slovenskem vaterpolu. V vsakem primeru na vaterpolu imam lepe spomine tudi na, dajmo reči, drugo jugoslovansko ligo, to je bilo nekaj, tam po Dalmaciji smo se vozili, to je bilo tako. Sicer je mogoče marsikomu nepoznano, vendar vaterpolo, vsaj sloves vaterpola, bivše Juge in celotne Jugoslavije, konec koncev, je močno upreden v evropske tudi prvenstva. Ne? Mogoče spremljate še danes kakšno evropsko prvenstvo vaterpola, greste si pogledati tudi v tujino, mogoče kakšno tekmo? Da bi gledal, ne. Bilo je evropsko prvenstvo letos v Splitu, smo nekaj planirali iti, ampak potem mi ni zneslo. Zdaj sem, recimo, rad pa hodim gledati, recimo, angleško prvenstvo v nogometu. Tako da enkrat na leto, če mi uspe, grem na otok pogledati. Mislim, tisto je pa spet tista atmosfera, je nekaj posebnega. Na Anfieldu, Liverpoolu sem navijač Liverpoola, to je nekaj za doživeti. No. Glede na to, da vam gre pisanje pesmi od rok in seveda tudi jezika v tem primeru, v Rimo vključite naslednje osebe, si lahko vzamete tudi več časa. Ne? Peter Bolčič in Zaupanje v eni pesmici z Rimo. V bistvu bi moral biti skoraj pripravljeno, ne glede na to, da je moja stranka, da se moja stranka imenuje Zaupanje, ampak vse mi gre na upanje, ampak mi želimo res, iščemo zaupanje, ne pa upanje. Upanje pravi, da zadnje umre, ampak najprej je treba zaupati. Najdete mogoče kakšno Rimo? Bom rekel tako, ne obupati, dajte nam zaupati. Ne, vidiš, da gre zelo hitro, tudi to je uspelo. No, da vidimo, če bo šla tudi ta odrok. Boris Popovič in Palme. Boris Popovič in Palme, bo rabo nekaj časa. Vam damo en list papirja, pa en svinčnik, bo si boste mogoče zapisali sproti. Ja, bo prišlo sproti, gremo lahko naprej, mogoče mi bo kapenlo. Aleš Bržan in Utrujenost. Aleš Bržan in Utrujenost, lahko pa na nek način tudi prebujenost. Snack Bar in Šank. Snack Bar in Šank. Snack Bar in Šank, napolni nas lahko samo tank. Vaterpolo in kopalke. In v garderobi plavalke. Zelo dobro. Na naslednje vprašanje odgovorite z da ali pa ne. Ograja na meji. Ne. Pravica do splava. Da. Palme na promenadi. So že. Pomoli na Reksu.
Da, Koprska noč? da, Sicer pa nas, gospod Bolčič, zanima, če imate plovilo, svojo barko. nimam. Nimate. Nimam. Mislite, da bi po vašem programu, kot ste zapisali, 700 novimi privezi rešili problematiko dolgih čakalnih vrst za javne priveze? Ja, glejte, jaz sem rekel, da bomo v prvem mandatu prepolovili število prosilcev, ki jih je skoraj 800. Jaz mislim, da je nesprejemljivo, da se v enem pristaniškem mestu čaka več kot 20 let na priveze. Tako da se bomo temu zelo hitro posvetili, koliko seveda bom dobil to možnost. Normalno, če bomo pač naredili priveze, se bo čakalne vrste zmanjšale, to je logično. Ima to prioritetno listo, kaj bi prišlo še pred privezi, ali so privezi med prvimi zadevami, ki jih boste uredili? Torej, mislim, izzivov je kar precej, ne? Se ne izključujejo, pač vseh projektov se lahko tudi vozijo usporedno. Ne? Torej, eno je, seveda najprej treba pritiskati na državo, da uredi tiste stvari, ki je država dolžna, govorimo o vodooskrbi, o umestitvi, čim hitrejše umestitve hitre ceste na Dragonjo. Pritiskati je treba, da se zgradita 2 tira, ne samo eden. Kar se našega programa tiče, pa se mi zdi, seveda so privezi ena od prioritet. Prav tako mislim, da se moramo hitro lotiti gradnje večnamenskega centra. Namreč Koper pač nima neke dvorane, kjer bi se lahko odvijale večje prireditve. Vemo, da moramo za vsako prireditev ali postavljati šotore, ali metati otroke in športnike ven iz dvorane Arene Bonifika. In to prakso seveda treba ukiniti. V tej dvorani bi lahko tudi mladi dobili svoj prostor s kakšnimi zabavami, s kakšnimi vrhunskimi DJ-ji. Nov zdravstveni dom in zdravnik za vsakega občana. Kako ste mislili doseči glede na pomanjkanje kadra? Torej to, da bo imel vsak občan svojega zdravnika osebnega. No, zdravstveni dom mislim, da imajo vsi v programu, kajti mi nov zdravstveni dom potrebujemo, ne samo nov zdravstveni, ampak je potrebno je, da so vsi programi pod eno streho. Torej tako star zdravstveni dom kot ta v Bonifiki. Kar se tiče pa zdravnikov, je pa občina, kaj lahko naredi, pač lahko pomaga, da kadrovska stanovanja tem zdravnikom, tako da se morda lažje odločijo. Vendarle živimo na enem lepem koncu ne samo tega planeta, ampak tudi te naše države in verjamem, da bi marsikateri zdravnik, koliko bi mu zagotovili bivanje, prišel delati v zdravstveni dom, vse plače so pa več ali manj enake. Moramo izkoristiti pač te prednosti, ki imamo in to je naše mesto. Sicer, če ostanemo pri infrastrukturi, kje bi kot župan postavili novo obrtno cono? Torej, edino ali pa daleč najboljšo rešitev za širjenje obrtne cone je zemljišče v neposredni bližini, tam, kjer je bil načrtovan kamionski terminal. Kamionski terminal očitno ne bo, ker je to proti želji Karjanov in proti želji Karjanom ne more šiti. Jaz sem tudi že z direktorjem družbe, ki je lastnica tam, že govoril z njim in tudi predlagal, da mogoče bi oni naredili tam obrtne hale. Vkolikor pa se oni to ne bi odločili, bi se odločili za prodajo tega zemljišča, bi jaz predlagal občinskemu svetu, da uveljavimo predkupno pravico, da občina to zemljišče ustrezno komunalno opremi in potem ponudi, na trgu interesentom, katerih se ne manjka. Pač obrtniki potrebujejo nove prostore. Mislim, da tudi če bo zemljišče nekoliko draže, kot je to, da moramo reči v Ajdovščini, ki je recimo en primer dobre prakse, da bi vendarle tukaj se naši obrtniki vendarle odločili, da bi tukaj ostali. Ne? Mislim, da ni tako enostavno, kar preseliti se skupaj 100 km proč. Prej ste že omenjali večnamenski center, ki bo namenjen prireditvam in zabavi za mlade. Kaj nam lahko še kaj poveste o tem? Predvsem pa nas zanima, za koliko obiskovalcev. Ker mi res, če želimo narediti nek večji koncert za res veliko obiskovalcev, pač nimamo kje, kam jih dati. Ja, vi imate to prakso, ne veste, da ko delate božično-novoletni koncert, da imate težavo. Sicer normalno, da to organizirate v naši športni dvorani, ampak morate vedeti, da kaj se za tem stoji. Jaz pač sem zaposlen na Zavodu za šport in vem, da je precej nezadovoljstvo med lokalnimi klubi, ko morajo predstavljati tekme, otroci ostanejo brez treningov, ne, ker en takšen velik koncert najbrž potrebuje recimo vsaj 3 dni, da se postavi vse kulise. Tako da mi predvidevamo, da bi bilo vsaj za 5000 obiskovalcev oziroma gledalcev. Ne. Imate že, kot je v praksi v tujini, že kakšno ime za tak večnamenski center, kot poznamo iz tujine imena? Nimam imena, ampak bi si pustil sugerirati brez problema. Ne. Mi smo se tudi odpravili na ulice Kopra in malo povprašali občanke in občane, kakšna vprašanja bi postavili oni vam, tako da si prosim izberete 3 številke od 1 do 10.
2, ker je pač to moja številka, imam pač to srečo, da imam 2 tako kot kandidat za župana, kot naša lista, tako da moram reči, da nas je nekdo pogledal gor. Še 2? Da lažje nagovarjamo, pa da imamo pol še 5 pa 10. Dobro, če si boste nadeli slušalke, da boste lahko slišali vprašanja. Vprašanje številka 2. Mene zanima, kdaj bojo župan ali županja novi naredili kdaj stanovanja za mlade, ki bojo dostopna vsakemu. Ja, tudi to je ena od prioritet, prej sem pozabil omeniti, se pravi stanovanje. Pač naloga občine in naloga javnega stanovanjskega sklada mestne občine Koper mora biti pospešena gradnja neprofitnih stanovanj ali pa vsaj javnih najemnih stanovanj. Kajti v Kopru je kronično pomanjkanje teh, tudi zasebniki, ki vdajajo, bom rekel, svoje apartmaje, svoje stanovanje v najem, iščejo bolj kratkoročne najemnike, torej govorimo o študentih ali pa o turistih. Tako da je rešitev zgolj javna stanovanja. In tukaj pač je naloga javnega stanovanjskega sklada, da pospešeno to dela. Občina seveda mora zagotavljati zemljišča. Drugo, kar je pomembno tukaj, je pa to, da tudi država, pač upamo, da tokrat mislijo resno in da tudi oni nameravajo res teh 10,000 stanovanj v Sloveniji v tem mandatu narediti in mi moramo in tukaj seveda pristopiti aktivno in jim tudi pomagati, bodi si z ustreznimi zakoni, akti ali pa tudi za zagotavljanje zemljišč. Kje bi po vašem bilo najbolje zgraditi taka stanovanja v Kopru? Torej, javni stanovanjski sklad je že v posesti zemljišča zraven, v Olmu zraven Hoferja in mislim, da tam se lahko že v tem mandatu, rekel, vsaj 200 stanovanj naredi. Jaz več si ne bi upal obljubiti, ampak mislim, da bi to v bistvu bi že velik del problema rešili s tem. Ne. Vprašanje številka 5. Primanjkuje parkirišč. Kdaj se bo to malo uredilo? No? Ja, torej mirujoči promet je tudi težava v Kopru. Zdaj, da jih primanjkuje, jaz ne bi rekel. Ne. Bolj je stvar režima. Ne. Tukaj je treba pač, če govorimo o centru, je treba s krajani najti nek drugačen način teh dovoljenj oziroma abonmajev. Mislim, da je garažna hiša tudi pod muzejskim trgom prazna, tako da bi tudi tam lahko več domačinov zagotovili parkirišče. Jaz bi tudi v isto pozicijo, kot so stanovalci, dal tudi lastnike poslovnih prostorov, ki zdaj niso enako tretirani kot obiskovalci, čeprav mislim, da so tudi lastniki poslovnih prostorov pomembni zato, da nam to mestno jedro posebno ne umre. Zato pozdravljam to, da ste se vi preselili v center, ne? Glede na to, da se primorske selijo ven. Drugo pa so tudi potem treba malo spremeniti tudi navade. To seveda je dolgoročna stvar. Javne prevoze je potrebno narediti prijaznejše za uporabnike. Tako da mislim, da bodo ljudje s časom ugotovili, da mogoče tudi kakšen avto manj potrebujejo. Ne? Vemo, da je velika stiska s parkirišči tudi v krajevnih skupnostih obmestnih, torej govorimo od Vanganela, Olma, za Gradom, Semedela. Tam je treba tudi poiskati še kakšne rešitve. Treba urediti tisti 2 parkirni hiši, ki sta zdaj v slabem stanju. Tako da tudi tukaj izzivov je dosti, ampak mislim, da je to povezano tudi z samimi navadami ljudmi. Slabo se je zadnje leta investiralo tudi v kolesarsko infrastrukturo. Verjamem, da bi marsikdo morda šel tudi s kolesom, zdaj se tudi ta električna, moderna, po svojih upravkih, kolikor bi pač bile te komunikacije ustreznejše, ampak trenutno niso. Nismo mesto prijazno kolesarjem. Pa še številka 10. Ali je mogoče v Kopru narediti pogoje za odprtje še vsaj 2 ribi restauraciji, da ne bomo imeli samo čevapčičev in teh zadev, ki jih imamo preveč. In če je možno, vsaj še, bom rekel po istrijansko zdaj, vsaj še 4-5 betulj. To so nekaj podobnega, kot je Miramar Koper tle, ne? Jaz sem prepoznal lastnika Miramar tukaj v glasu in se strinjam, da bi še kakšna takšna betulja bila. Mislim, da je on, bi rekel, kar referenca, Miramar je kar referenca za to, kar potrebuje naše mestno jedro. Kar se restauracij tiče, na koncu je to trg, ne. To je vezano na trg, zdaj nekoga prisili, da odpre restauracijo, ne moremo. Spet je tu občina, ki lahko pomaga z ustreznimi zakoni oziroma z odloki, ne. Vem, da je en uspešen gostinec tudi na Mudi kupil
en prostor pa mislim, da ima velike težave z dovoljenji. Tako da tukaj vidimo vlogo občine, predvsem da gre naproti, ampak potem je stvar nekih gostincev, da pač spremljajo ta izziv. Če nadaljujemo še z enim vprašanjem, pravzaprav ste nekaj že na to temo omenili in sicer predlagali ste, da bi se čim prej uredilo pot Koper-Dragonja. Torej najverjetneje zato, da bi se rešili vseh teh prometnih zamaškov v poletnem obdobju, ki je kar pereča težava. Čisto vsako poletje, nekje od maja meseca pa do novembra skoraj da. Kako bi vi to rešili? Kakšna je vaša primerna trasa, glede na to, da se govori o več opcijah? Torej, mislim, da je trasa zdaj že kar konkretno postavljena in jaz bi pač to podprl, bi pomagal državi tudi v pogovoru s krajani. Mislim, da so tudi te snovalci te trase prisluhnili krajanom, ki so pač tam najbolj oškodovani. Moramo vedeti, da umestiti takšne hitre ceste v prostor je problem in ne gre brez nezadovoljstva, ampak nekje mora potekati. Mi lahko govorimo samo o čim manjši škodi, ne moramo pa govoriti temu, da škode ne bi bilo. Vemo pa, da vendarle ta cesta jo lahko pričakujemo v najboljšem primeru čez kakšnih 7 do 10 let, nič prej. Zato je treba v tem mandatu predvsem vse moči usmeriti v izboljšanje pretočnosti Šmarske ceste, da bi se pač, kolikor se le da, tranzitni in lokalni promet ločila, tako da bi pač domačini tiste 2 meseca, vse na koncu govorimo o 2 mesecih ali pa v morda vikendih, ko je treba mogoče malo potrpeti, ampak da bi morda vendarle tudi takrat nekako sprostili ta promet. Govorimo o trasi, torej Škocjana, predor Markovec, Jagodje skozi hribo Dragonjo, ali govorimo o kakšni drugi? Ne, trasa je Dragonja, taki zavije takoj pri Črnem Kalu na Dragonjo in gre čez Vangadelsko našo dolino. Okay, tista trasa mislim, da ni več v igri. Tudi treba vedeti, da ta cesta ni narejena za takšen promet, če bi se sprostilo tam. Predor Markovec je bil narejen kot neka medkrajevna povezava, ne pa kot avtocesta, tako da bi potem imeli težave. Spet bi šel potem promet skozi Koper. Tako da jaz podpiram hitro cesto na Dragonjo, ki zavije pri Črnem Kalu čez našo dolino. Je pa treba seveda prisluhniti krajanom, ki so prizadeti, najti rešitve, kjer se le da se to cesto ukopati. Jaz mislim, da se tudi tako projektira. Ste se spomnili še rime na Boris Popovič in Palme? Ja, mi šlo iz glave, ja. Pustimo to na srečo mi šlo iz glave. Pustimo to za drugič. Gospod Bolčič, 20. november se že nezadržno bliža za vas, sicer ste že omenili, ampak bodo volivci in volivke morali obkrožiti številko? Številko 2. Ravno tako za mojo listo. Enostavno. Super, najlepše hvala in hvala za čas in odgovore. Hvala. Hvala še enkrat vam za vabilo. Predvolilna jutra na Kaprisu. Kapris, številka 1 na obali.